Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen z rokama, zaploskaj si. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, stopi mački kar na rep. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, primi kravo za roge. Če si srečen, koko dakaj na ves glas. Če si srečen, koko dakaj na ves glas. Če si srečen in če srečo rad bi še delil z nekom. Če si srečen, koko dakaj na ves glas. Če si srečen, kako kača zvijaj se. Če si srečen, kako kača zvijaj se. Lepo pozdravljeni, spoštovani starši, dragi otroci. Vsi, ki ste danes se k nam podali na to čudovito mavrično popotovanje. Pozdravljam vas v imenu gospe ravnateljice Marije Me in vseh nas delavcev vrtca Ravne, ki smo za vas pripravili to prireditev. Mogoče ne veste, da mavrica v sebi nosi svetlobo sonca in vodo dežja, ki se v nekem trenutku prelesno in čarobno združita. In tako, kot se združita sonce in voda, se zagotovo lahko združimo ljudje. In kadar se združimo ljudje, ki dobro mislijo in v svojem življenju znamo narisati mavrico, kar vaši otroci zagotovo znajo, potem se lahko vsak dan in dnevi čudoviti. Letošnjo geslo otroka je Pojdiva s knjigo v svet. Zato smo vas tudi danes povabili, da pridete s knjigo in jo podarite skupaj z vašim otrokom. Mogoče izveste komu, mogoče nikoli, a pomembno je, da ste to storili. Uživajte, imejte se lepo v dejavnostih, ki so danes pripravljene za vas. Hvala društvu Sožitje, hvala malčkovemu športu, hvala plesni šoli Devžej in otrokom osnovne šole Juričevega odrečka, da ste danes z nami. Ponosni smo na to, da se lahko danes skupaj igramo in družimo. Hvala. Kudo sam družino išče. Volino vzdobna, sila je ugradila. Mi pa hitimo na pomoč. Vse skrbi so zdaj odveč. Kudo staro smo, ne bo se neč več. V tvoje učke spit sijaj. Skupnili smo nazaj. Thank you.
Dragi otročki, ali znamo mi narediti vrsto pred mano? Ravno vrsto, kjer stojite drug za drugim. Se pravi, ti si pri meni, tako bi naredili lokomotivo, se pravi, naredimo lokomotivo. Hitro lokomotivo, primite se. Lokomotivo, lokomotivo. Naredimo lokomotivo. Ti počakaj. Takle. Pa se postavimo bolj sem, ti greš bolj tja. Ti se postaviš v zadih, ti se postaviš tudi v zadih. Jasna, vidiš jo. Jur! Potem plesimo. Takle. Takle vrsta, vrsta, ravna vrsta, otročki. Pridi, ste super, se postavimo. Bravo! Sinjo, vidi. Prosim? Ja! Jaz nič ne slišim! Ja! A pravite, da ne? Ja! Do, a prideš se? Hitro se postavi. Tule, tuči tu mi en manjka. Pridi, tudi ti pridi sem. Pridi. Odlično, takole. Zdaj bom pa jaz malo vas usmirjala. V redu? Pomeni, če ti pokažem na to stran, hitro stečeš po tej strani nazaj v vrsto. Tečeš in se postaviš nazaj v vrsto. Ne, ja, tukaj. Take lepotičke, ne, pa staš potrimla. Nazaj v vrsto. Pridi. Tako, pa se cela vrsta naprej pomika. Gremo. O, to delaj. Bravo. Pridi. Stop. Tri majhne žabice na kamnu so sedile, z muhami se basale in dobro se imile. Eno vodo je skočila in se kratek namočila. Tri majhne žabici sta rekli ti, ti, ti. Ti pa na drugo stranje. Gremo. Začeš za to deklico. Pa ti za to deklico. Dve majhni žabici na kamnu sta sedeli, z muhami se basali in dobro se imeli.
pila in se krake namočila. Edina majhna žabica je rekla ki ki ki. Ena majhna žabica na kamnu je sedila, z muhami se basala in dobro se imila. Pa v vodo je skočila in si krake namočila. Nobena majhna žabica ni rekla ki ki ki. Ena majhna žabica. Prebudi se, maček mudi, stacu si oči
pomane, vzdigne rep in hitro vstane, hitro vstane. Ne, ne, ne. Come on,
Vidite? Vedo. Lejte, lejte v lahko, potirnica kiti, vinke se nagiba, s pončkom pozvoni, ding, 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 ding. Lejte, lejte v lahko, potirnica kiti, in s piščalko piska, srci se veseli, Lejte, lejte v lahko, potirnica kiti, vse hitreje, vse hitreje, mimo mi zdrbi. Glejte, glejte v lakoc, na Peru prihaja, počasneje, počasneje. Stoj, tu je že postaja. Glejte, glejte v lakoc, potirnica hiti, vinke se nagiba, s končkom pozvoni, din, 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 din. Glejte, glejte v lakoc, potirnica hiti, iz piščalko piska, srci se veseli, Glejte, glejte v lakoc, potirnica hiti, vse hitreje, vse hitreje, mimo mi zdrbi. Glejte, glejte v lakoc, na Peru prihaja, počasneje, počasneje, stoj, tu je že postaja.